Če je Mura postala Amur, je tiskarski škrat torej naredil anagram. Anagram ali premetanka nastane s premešanjem črk v besedi, ki potem dobi nek nov pomen. Amur je reka med Kitajsko in Rusijo in je osma najdaljša reka na svetu. Pritok Savinje, ki izvira na Pohorju in teče skozi Velenje, pa je Paka. Dolga je sicer le 40 km, a nenehno spreminja videz in značilnosti. Paka ni premetanka šala, kravate ali rute, temveč besede kapa.